Namaste, ljubljeni in ljubljene. Verjamem, da se imate lepo, da uživate, da se veselite lastnemu samorazvoju in vsekako, da se vsak dan imate čedalje bolj radi. Tako, danes bi, oziroma bom govorila o etičnosti manifestiranja. Kaj je tisto, zakaj mi v določenih trenutkih ali pa nasploh nam ne uspe zmanifestirati željenega, čeprav se nekako držimo vseh korakov. Nekaj zelo pomembnega je pri vsem tem skupaj in to je ta etičnost in moralnost. Jaz bi z drugo besedo rajši rekla spoštovanje kozmičnih zakonov. Vse te neke kozmične zakone, glede tega bi jaz dala v eno samo pravilo, ki ga je tudi sam Jezus omenja. Vse, kar ne želim, da bi se zgodilo meni, da bi mi storili drugi ljudje, tudi tega naj jaz ne počnem njim. Torej, to je nekako tisto zlato pravilo. Predvsem ne želi si tujega blaga, tujega imetja. To je mogoče nekako spolzek teren pri tej mislim, 9. 10. Božji zapovedi, nisem pripričana. Zraven vem, da je tako, da se ti ne želi si svojega bližnjega žene. Torej, gre za nekako te materialne stvari. Čim smo mi v željenju tisto, kar ima nekdo drug, avtomatski, hoteli ali ne hoteli, mi priznati smo v zavisti. In v ljubosumju, to je lahko zelo subtilna raven zavisti, ampak je zavist. In zakaj je to zdaj pomembno, tudi če je subtilno? Ravno zaradi tega, ker ko človek, manifestator, kreator, ustvarjalec, občuti zavist nad stvaritvijo, stvarjo, dogodkom, dogajanjem drugega človeka, s tem avtomatsko pošilja svoji podzavesti, da je nesposobna ali svojemu višjemu tudi jazu, da je nesposobno ustvarjati samo od sebe nekaj dobrega, unikatnega, popolnega, kakorkoli to imenovali. Torej, ko smo mi v zavisti, v ljubosumju, v željenju tistega, kar imajo drugi, a mi tega nimamo, avtomatsko pošiljamo informacijo v podzavest, ki je neomejeno polje možnosti in potencijalu tistega, kar se bo zgodilo, udejanjilo na fizični ravni prizemljilo. Torej, najprej moramo odpustiti samim sebi. Vsak občutek, vedenje, stanje, ko smo bili zavisni, ko smo se čutili nesposobne. Tudi zavist glede sposobnosti drugih ljudi. Torej, on lahko, jaz ne morem. Ker moje življenje je takšno in takšno, moji starši, moja družina je taka in taka, takšno je poreklo, takšni so vzorci, to so samo izgovori za um. Kar je pa še pomembneje, to je zapoved podzavesti, da točno tako deluje tudi v prihodnosti. Podzavest je neomejeno polje možnosti. Podzavest nikakor zavestni um, da bi presojala, da bi bila sodnik, katera misel, čustvo, občutek, verovanje ali prepričanje je pravo ali nepravo. Tega namreč podzavest ne bo razsodila. Podzavest je polje, um, torej zavestni um, ego, je v tem primeru sejalec. On je tisti, ki razločuje, naj bi razločeval, kaj je dobro ali slabo seme. Torej, ali je ta podzavest, ki je polje,
očiščena raznih plevel, torej vzorcev, razmišljanja, vedenja, čustvovanja. Ali je očiščena korenin, prepričanj in verovanja, da smo nesposobni, da nam tako ali tako ne bo uspelo, da karkoli naredimo, vedno isto se konča. Itd. Torej, če je seme dobro in da polje, torej podzavest sama, ni očiščena, ni zorana njiva, potem je lahko, pardon, seme, ne vem kako dobro, torej vaša ideja, vaša odredba, afirmacija, vizija, lahko ste vse kompletno naredili, perfektno, popolnoma. Ako je v vaši zavesti še vedno bivajoče in delujoče prepričanje in verovanje, da niste tega vredni, da si ne zaslužite, da niste sposobni, da ste pogojeni od družbe, od družinsko-genetskega porekla, od torej geografskega porekla, ali v bistvu, da ste pogojeni z nekim političnim sistemom, ekonomskim in tako dalje. Torej, če je v vas še vedno to prepričanje, če je kanček dvoma, ne bo uspelo. Dvom se pa poraja kje? Kje je v bistvu, kje se zgodi dvom? Dvom se zgodi v bistvu med novim prepričanjem, jaz sem uspešna, in med tistim prepričanjem v podzavesti. In ko se te dve, bom rekla, narekovajih entitete, dva energetska polja, dva različna prepričanja, srečata, sta si odbojna, nista si združljiva. In ker si nista združljiva, človekova zavest to zazna kot dvom. Dvomi, da tisto, kar dela, je prav. Da se bo tisto, kar afirmira, v kateri smeri deluje, da se ne bo uresničilo. Torej, in potem, ko prevladuje naša umska zavest, zunanja, torej smo malo bolje gotovi. Nekako verjamemo, se bo zgodilo. Ko smo v stanju, oziroma ko smo vodeni od podzavestnega uma, takrat pa v bistvu udarijo dvomi, kajti podzavest je nekajkrat, ne vem številke, ne bom se zmišljevala, nekajkrat močnejša od zavestnega uma. Ne govorim od zavesti kot kompletni, ki vsebuje in nadzavest, in podzavestni um, in zunanji um, in nezavestni um. Ne govorim o kompletni zavesti, govorim o zunanji zavesti, torej o umu, ego. Torej, če je pa polje, ki je podzavest, zorana, očiščena plevel, korenin, če je dobro oskrbljena, torej, da so vsa prepričanja, verovanja, odnos do samega sebe, odnos do drugih, ne želi blaga svojega bližnjega, ne želi žene svojega bližnjega. Ne bodi zavisten, ne bodi ljubosumen, tudi ti lahko zmoreš, tudi ti si stvarnik. Le ta prepričanja, te pogojenosti in omejenosti, ki so živa entiteta v tvoji podzavesti, ki delujejo neodvisno od tistega, kar ti misliš. In dokler ta podzavest ni urejena, dokler ni osvobojena prepričanj. Mi lahko manifestiramo, mi lahko delno uspemo v nečem, ne moremo pa uspeti v tistem, kar smo si zadali. Če si je nekdo zadal, ne vem, mesečni dohodek 2000 evrov in je vse izpeljal dobro, šel je tisto stanje dremeža, super vizualizacija, super čutenje, super doživljanje in uživljanje v tom, ampak
će njegova podzavist okužena, onesnažena negativnimi predpričani, će nas protojoča zunanjemu jazu. Ne bo uspelo, lahko samo delno. Ne bo 2000 ali 3000 evrov, ampak bo 500 ali pa še toliko ne. Namreč, zavestni ustvarjalec, tisti, ki se resnično odloči zavestno ustvarjati, mora najprej imeti zelo dobro povezavo s svojim višjim sebstvom, višjim jazom. Ker namreč človekova zunanja zavest, sam zunanji človek kot ego, je preveč že na zavestni ravni, zunanji ravni pogojen od vsega in vsakogar in kad jaz zvehaj se. Podzavest pa je še bolj. Tam je šele v bistvu seme oziroma korenine in plodovi vseh pogojenosti. Torej, da bi lahko rešili te pogojenosti, mi moramo biti osrediščeni v naš višji jaz. Kar pomeni, da moramo občutiti svojo višjo zavest, višjo percepcijo, višje zaznavno čutenje. Mi moramo občutiti lastno božansko, tako želimo preobraziti ta prepričanja. Dobro, nekaterim uspe, da grejo hipnoterapevtu na hipnozo in odpravijo neke vzorce. Nekje jih odpravijo trajno, nekje se pa zgodi, da so odpravljeni le začasno, da se samo čas pomakne, kot pri terapijah. Kot pri, ne vem, raznih zdravilnih terapijah, ko grete k nekemu bioenergetiku, rejkistu, bla, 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 ni pomembno. In vas kao pozdravi. Ampak v bistvu stvar se ponovi ali še hujša postane čez 2-3-50 let, ker ni bil vzrok pozdravljen v podzavesti. Torej, simptomi so bili pozdravljeni, to pa je energetsko polje. Torej, tisto, kar je nekaj posledičnega. Podzavest pa je vzročna. Tu so ti vsi vzorci. In če mi imamo to povezavo z našim višjim jazom, božanskim jazom, kakorkoli to imenovali, Kristusova zavest, potem lahko, oziroma imamo drznost. Imamo moč, imamo pogum in neustrašnost se sami, brez kogarkoli, na povsem brezplačen način soočiti z lastnimi demoni naše podzavesti, katere smo največkrat sami skreirali ali so kreirali z našimi bližnjimi, v bistvu z družbo. Tako, moji dragi in moje drage, podzavest, podzavestni um je zelo pomemben del manifestiranja. Bolj, ko je vaš tempel čist telo, bolj, ko je vaš um razjasnjen, bolj, ko je vaša podzavest čista in svobodna od družbenih pogojenosti, od družbenih omejenosti, od geografskega in genetskega porekla, bolj, ko ste vi jaz, ali kot bi jaz rekla, jaz sem. Torej, kot moj višji božanski jaz. Lahko se soočim na popolnoma pošten, samo iskren način z lastnimi vzorci. Ne rabim niti psihologov, niti psihiatrov. Govorim torej za sebe in za vse tiste, ki nimajo psihičnih problemov, ki nimajo določenih psihiatričnih težav, ki nimajo nekih velikih bolezni. Govorim o zdravih, povprečnih osebah. Imamo vse neke določene vzorce. Torej, vsak tak, ki je osrediščen na svoje srce, torej na višjo
percepcijo zavesti, čutenja, zaznavanja in zavedanja, potem se lahko dejansko sooči s tem in na hiter način, brez procesov, moji ljubljeni. Procesi ne trajajo več mesec ali dva meseca in boste bolehali zaradi neke spremembe, ki se vam dogaja na podzavestni ravni. Če je temu tako, nekaj zelo, zelo hudo, narobe delate. Ako ste resnično povezani s svojim višjim jazom, potem proces traja samo nekaj ur. Pa naj bo to proces kot nekakšen fizični simptom, psihični, emocionalni, kakršen koli. Če je več kot 24 ur, potem ste nekaj narobe naredili. Potem niste iskreno vstopili v svojo podzavest, niste se iskreno in neustrašno soočili z lastnimi predsodki, z lastnimi omejitvami in pogoji. Torej, niste zarili globoko v same korenine in jih populili. Ne zaradi tega, ker boste manifestirali. To je napačna odločitev. Ni ta prav vzhib. To morate storiti, ker bi radi bili svobodni. Ker bi s tem, ker si boste zagotovili lastno notranjo svobodo, boste sami sebi dokazali, kako strastno in močno se ljubite. In to je tisto, kar mora biti vzgib osvobajanja od preteklosti oziroma od teh pogojenosti in omejenosti. Posledično pa boste, dragi moji in drage moje, potem tudi lahko boljši oziroma svobodnejši manifestatori. Mar ni to krasno? Mar ni to lepo živeti svobodno? Sam sebi priznati, sprejeti lastno odgovornost za lastno življenje. Ne moremo biti dobri manifestatori, ustvarjalci, sokreatori, kakor to imenovali. Ni pomembno. Če resnično nimamo radi sebe, če imamo radi sebe, se bomo spustili v globeli svoje podzavesti, pod vodstvom, patronatom, kakor želite, lastnega višjega jaza. In takrat boste nepremagljivi. In potem, kar boste zasejali v to nivo, jo, jaz res rada to podzavest imenujem nivo, polje neskončnih možnosti, potem boste lahko resnično tisto, kar ste si zadali in je v najviše dobro vas, vsakogar in vsega, potem, dragi moji, ni šans, da ne boste ustvarjali. In bolj, ko ste svobodni oziroma čisti in svobodni v sebi, v svoji zavesti in podzavesti, dragi moji, ma ni večje sreče. Potem se bojo manifestacije začele dogajati hipoma. Jaz sem samo kratko izkušnjo povedala. Ne gre se za materialno manifestiranje. Gre se za klic k moji ljubljeni prisotnosti. Jaz sem za neke stvari, ki so meni že nekaj časa v bistvu hodile po glavi in sem tuhtala in nič iz zavestnega uma nisem mogla potuhtati. Pa sem pa eno noč strastno klicala k mogočni prisotnosti jaz sem, torej k očetu, materi, Bogu, kakorkoli to vi imenujete. Vedla sem, da ne kličem kot najemnik v očetovi hiši. Kaj šele kot sužnja v očetovi hiši. Preprosto sem začutila, vedela, jasno mi je bilo, da sem hči Boga, kot je vsak človek, sin hči Boga. Vsak na zemlji, ne glede na stopnjo zavedanja, ne glede na stopnjo duhovnega razvoja, ne glede ali veruje ali ne veruje, vsi smo sinovi in hčere Boga. Torej, v to zavest sem šla, to sem močno začutila in poklicala, torej sem šla v skrito kamrico, v svoje božansko duhovno srce, z vsem čutenjem, da sem eno z očetom v meni in poklicala se. Ljubljeni moji in ljubljene moje. Niti 24 ur. Mislim, da je bilo vsega 12-14 ur. In je klic bil uslišan. Klic je bil uslišan. Dobila sem naslednje jutro, takoj, ko sem se zbudila.
popolne informacije, ki so 100% države. Da. Če bi imela tako strast za finančni mobiljem, potem bi lahko manifestirala več denarja, ampak tega enostavno zaenkrat ne čutim kot svojo strast. Nisem tega izbrala iz, ne vem, neko finančno blaginjo, iz strasti srca. Izbrala sem svoj duhovni razvoj iz strasti. Izbrala sem prisotnost jase, očeta. In tej strasti sledim. To je moja izbira. Naprimer, če bi bila v mojem tem, če bi klicala očeta, ne vem, za ljubezenski odnos, whatever. Ali za, ne vem, več denarja. Zagotovo bi to bilo zmanifestirano. Ampak ne morem se prisiliti k temu, da občutim strast do denarja. Če pa samo želja ali potreba zaradi tega, da bi jaz lepše živela, bolj svobodna bila, bla, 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 mentalne neke stvari, potem se ne bo zgodilo. V nas se mora prebuditi strast. Močna strast. In s to strastjo, po tistem, kar želimo udejaniti, gremo k očetu, ampak čisti. Kaj bi to pomenilo? Mnogokrat tisti, ki ste kristijani in verni, veste, da nekje v Svetem pismu, pa prosim vas, ne me držati za besede, ampak bom na nek način povzetek naredila. Torej, ne prihajate pred moj oltar z nobenimi darovi, ako se niste spravili s svojimi bližnjimi ali bratom, reče. Torej, ako čutite zavist, ljubosumje, ali do stvari, ki jih poseduje bližnji, ali do odnosa, ki ga ima vaš bližnji, ali do sposobnosti in talentov, ki jih ima vaš bližnji, ne približujte se očetu v skriti kamrici. Tudi če pridete, nič hudega, ampak manifestacija se ne bo zgodila. To je tista podzavest. Bo reagirala na stari, dobri način. Tako, dragi moji, pridite čisti pred Gospoda. In vse, kar boste klic, ampak strastjo po tistemu, kar hočete od očeta prejeti. Strastjo, ta strast mora vsebovati vero in samozaupanje, da ste hči sin Boga in da vam bo oče z veseljem dal. V bistvu, da ste že prejeli, preden ste klicali in prosili. Zato pridete čisti v sveto kamrico, osvobojeni za visti ljubosumja in predsodkov, da sem, nisem dovolj sposobna, vredna, nevredna, bla, bla, bla. Kdo si človek, da sodiš samemu sebi? Ravno tako, kdo si, da sodiš komorkoli drugemu? Vse, kar ima oče, bo izobilju ima in to tudi ti lahko imaš, če greš čist pred očeta. Kaj je tvoje izobilje? To se moraš ti odločiti. Ti moraš začutiti to strast, kaj je izbor tvoj. Kakšno izobilje ti izbiraš? Oče ima vsega v izobilji neomejeno. Ti se moraš, preden greš k očetu, razčistiti dve stvari najmanj. Torej, da prideš pred očeta v to sveto kamrico, v središče srca, kakorkoli želite, da pridete čisti, torej, da vaša podzavest osvobojena od teh vzorcev. A drugo, da pridete, da veste, kaj sploh hočete, ampak nekaj hočete iz uma, lepo bi bilo, če bi imela. Ampak, kaj si resnično želite, ob čem vam poigra srce in vso telo, ob čem čutite za milega Boga tisto strast. Kaj je tisto, kar si želite prijeti od očeta, da vam požene kri po vseh žilah? To je strast. In če ste izbrali nekaj takega, kar vam to stori,
Ljubljeni moji, torej čisti ste, veste, kaj hočete in to strastno čutite. Pojdite v srce pred očeta in vse, kar boste prosili, boste prijeli. Bolj, ko je to narejeno, resnično iz srca, prej boste prijeli v fizični stvarnosti, a ves čas morate vedeti, da ste že prijeli. To mora, mislim, niti ni pomembno toliko vedeti, prostite. Občutiti, doživljati, tudi če vas kdaj, potem ko ste šli iz kamrice ven, ko ste se zahvalili očetu, da ste prijeli že. Ljubljeni, morate ohranjati živo vero, da ste prijeli, ne da boste prijeli. Vi morate čutiti z vsem bitjem, da ste prijeli. Zakaj? Zato, ker vas oče, vaša prisotnost, jaz sem Bog, Allah, karkoli izberete. Ker vas On resnično ljubi in ker vam On resnično želi dati v neomejenosti, v neskončnosti, v večnosti prav vse, kar ga boste klicali v njegovem imenu. Ker vas ljubi, ker ste iz njega in ste del njega in ste eno z njim. To je to. In dovolite očetu, ki je modrejši od vašega ega, od vašega uma, da on določi, kdaj se bo to odvilo. Ali čez minuto, ali boste to prijeli čez uro, čez dan, mislim čez en dan, ali boste to prijeli čez 10 dni, en mesec, eno leto. Oče, ki je vse modrost, torej vaš višji jaz, božanski jaz, Allah, Jahve, Eheyeh, Elohim, karkoli izberete, karkoli verjamete, eden je oče. Zaupajte mu, da on ve, kdaj je pravi čas, da vas tisto, kar boste od njega prijeli, ne bo pokvarilo, ampak poveličalo, izboljšalo. Pa naj si gre to za materialne stvari, za čustveno ljubezenske, naj se gre to za duhovno napredovanje, razvoj, karkoli. Torej, smisel tega videa je tisto, kar sem rekla na začetku. Vse, kar želim, da bi se zgodilo meni, to tudi želim, sem privoščljiva, da se vsakomur zgodi, udejani. Torej, nisem poželjiva, niti pohotna do moža bližnje, niti do blaga, ki ga ima bližnji, niti do njegovih sposobnosti, ker moj oče v meni ima vse. Le od mene je odvisno, ali bom šla čista pred očeta, ali bom znala izbrati strastno, prenesti na očetov altar in oče bo dal v izobilju, ljubljeni. To ni filozofija. To ni teorija. To je čutenje, doživljanje, to je življenje. Rada vas imam. Bodite dobri. Bodite popolni manifestatori. Več ko nas bo na zemlji takih, verjemite, lepše bo nam vsem. Odpuščajte sebi, odpuščajte vsakomur vsemu. Pojdite pred očeta in živite svojo božanstvo, kajti on želi, da vi živite svoje sinovstvo, hčerinstvo, kakorkoli to imenovali. Rada vas imam, ljubim vas, bodite srečni. Namaste. Mua.